Dragi otroci, mladi, odrasli, dragi brati in sestre, nekako težko sprejmemo, da je Božič že mimo, ko imamo vendar še jaslice v cerkvi in marsikje pri vas doma. Pa vendar življenje gre naprej. Jezusa že spremljamo v njegovem javnem delovanju, ko je star 30 let in gre med ljudi. Od božične skrivnosti pa smo se veliko naučili. Kaj smo se naučili? Da nas ima Bog zelo rad. Za nas je postal človek, eden izmed nas. V današnji Božji besedi, ki smo jo poslušali, nam prerok Izaija govori nekaj presenetljivega, ko nam hoče povedati, kakšna je Božja ljubezen do nas. Pravi, Božja ljubezen do nas vse, kakor tudi do vsakega posameznika, je kakor ljubezen moža do žene. A smo presenečeni, kaj ne? Kakor ljubezen fanta do dekleta. Tako je ljubezen Boga Očeta do mene, tebe, do nas vse. Prerok Izaija pravi, ko prevzame Očetove besede takole, veseli se, sionska hči. Ti si kakor poročena. Tvoj Bog te ima rad. Pomislimo večkrat na to v našem vsakdanjem življenju, da nas ima Bog rad. Tudi če včasih tega ne čutimo. Jezus je postal človek iz ljubezni do nas tudi zato, da bi z nami čutil, da bi doživljal stiske, kakršne doživljamo mi, da bi doživljal veselje, kakršnega doživljamo mi. Z nami je postal solidaren, rečemo s takšno tujo učeno besedo, kar pomeni, da z nami čuti. Poglejte, kaj smo lahko slišali v današnjem evangeliju. Jezus se veseli z veselimi in je šel na svatbo v Kano Galilejsko. Pomeni, ko smo tudi mi veseli, je Jezus z nami. Ampak On je z nami tudi, če smo žalostni. Ne pozabimo na to. Kaj se je zgodilo na svatbi v Kani Galilejski? Vina je zmanjkalo. Čeprav so bili zelo veseli, jih je zadela stiska. Ko so opazili, da vina ni, pravzaprav, kdo je opazil, da vina ni? Jezusova mati Marija je opazila, da vina ni, da so v stiski in je rekla svojemu sinu, vina nimajo. Poglejte, kjer je Jezus, je tudi njegova mati Marija. Je tudi naša mati Marija. In ona je prva opazila stisko. Tudi našo stisko ona najprej opazi. Jezus je zanimivo rekel, kaj je meni in tebi žena? Moja ura še ni prišla. Malo smo presenečeni nad Jezusom. Zdi se mi, da je podoben bil tudi nam, ko včasih rečemo, kaj pa to mene briga, kaj pa se to mene tiče. A vendar, Marija je vedela, da Jezus ne bo ostal hladnokrven ob stiski ljudi in je rekla okoli stoječem, karkoli vam poreče, storite. Tudi za nas je v tem velik nauk. Tudi nam, Marija pravi, karkoli vam Jezus reče, storite. In Jezus nam govori v besedi Evangelija, zato
radi uresničujemo to, kar nam Jezus v Evangeliju naroča. Jezus je potem rekel, napolnite vrt čez vodo. In služabniki so napolnili vrt čez vodo in po Jezusovem naročilu nesli starešini. Starešina pa je pohvalil ženina zelo zanimivo. Rekel je, ponavadi na svatbah in drugih praznovanjih dajo najprej dobro pijačo, potem slačo. Ti pa si najboljšo prihranil za konec, za sklep in ga je pohvalil. Pa ni vedel, da je Jezus naredil čudež in da je rešil stisko ljudi. Evangelist na koncu reče takole. Jezus je v Kani Galilejski naredil prvo znamenje in učenci so verovali vanj. Jezus je namreč vse svoje javno delovanje delal znamenja. Mi bi rekli drugače, čudeže. In ko slišimo besede čudež, takoj pomislimo, nekaj nenavadnega. Ampak, kaj pravzaprav čudež je? Čudež je vsako Božje dejanje. Pa naj bo še tako preprosto. Zato vas danes vabim, da pomislimo in pogledamo v naše življenje, kolikokrat smo doživeli, da nam je Bog ponudil roko in nam je pomagal. Kolikokrat je v našem življenju naredil čudež in se zato tudi zahvalimo. Jezus je delal znamenja, čudeže, dobra dela, ker je bil do ljudi sočuten. Pomagal je ubogim, revnim, ozdravljal je bolnike, odpuščal grehe. Na koncu pa je naredil največje znamenje, največji čudež v uri, za katero je prišel. Ta čudež ali to znamenje je bilo njegovo trpljenje, smrt in vstajenje. Z svojim vstajenjem je Jezus za nas naredil največ. Osvobodil nas je greha, zlega, smrti in nam podaril možnost novega življenja. Vstajenja in življenja. Ker je Jezus vstal in živi, bomo tudi mi lahko enkrat vstali in večno živeli pri njem. Podaril pa nam je tudi svojega svetega duha. In apostol Pavel v berilu danes govori, da je vsak prejel Božji dar in naj z njim tudi sodeluje v gradnji Božjega kraljestva. Tako tudi danes nas vabi, ker smo tudi mi prejeli veliko darov od Gospoda po svetem duhu. Da vsak s tem darom sodeluje in gradi Božje kraljestvo. Najprej v najožji okolici, v naši župni, potem pa kamorkoli ga bo pod zanesel. Povsod naj bo kristjan, naj bo vesel pričevalec vstalega Jezusa. Jutri začnemo molitveno osmino za edinost kristjanov pod gestom. Vi ste priče teh stvari. Torej, že v prihodnjem tednu smo vsi povabljeni, da z besedo, življenjem, pa tudi dobrimi deli pričujemo za ostalega Kristusa. In smo priče tega, da nas ima Bog rad, da je za nas dal svoje življenje, da ima z nami sočutje, in da nas ljubi. Tudi mi z ljubeznjo pojdimo naproti drugim ljudem in jim oznanjajmo Jezusa. Amen.